Drugi ligi je igral 12 ekip, končali jih je 11 ekip, pa še Dobrina je bila izključena z tekmovanja, ker ni prihajala na tekme, zato se je tudi malo postrenil pri strelcih, da so se te tekme nulirale, strelci so se nulirali na vseh tekmah drugega dela, druge lige proti ekipi še Dobrina. Jaz sem kar začel z fair playom v drugi ligi, fair play v drugi ligi, moram reči, da je bilo vse skupaj 50 kartonov, na 136 tekmah, mislim zelo pohvalno, nimam kaj reči. Tudi prve štiri ekipe, ki so prišle v ta oži zbor, so bile za zelo malo karton in tako bom kar povedal, drugo mesto so skupaj osvojili, ampak zaradi boljše uvrstitve na lestvici so bili drugi Kovirja z dvema rumenima, še do dole Velikograd z dvema rumenima, pa Vila Šalop 12.78 tudi z dvema. Prvo mesto je osvojila ekipa Baški Hram z enim samim rumenim kartonom. Tretji strelec druge lige je bil Aleš Dobršek Koval Loka z 38 goli. Drugi strelec je bil Robi Žafran Koval Loka z 40 goli. Prvi strelec druge lige Šentjur, Jani Pahole, Verbis Šentjur, 49 golov. Zdaj pa še vrstitev v razporedu. Jaz bom povedal vsem, da tudi imate vsi ste dobili že sporočilo, da je stila domov po internetu prikomelov. Lav Pivo je osvojilo 7 točk za prvo sezono, dobro. Probali so, ni jim šlo. Pol Kalob je 12, Blagona 20, Vaški Hram 29, še dole Velikograd 29, boljšo gol diferenco od Vaškega Hrama. Na to Švedi Montparis 34, na to Grobelno, novincu v ligi presenečenje 37 točk osvojili za prvo leto, Kovirja 38, tretjo mesto je posvojila ekipa Hladno Pivo z osvojenimi 44 točkami. Drugo mesto, Koval Loka z zavedljivim rezultatom, 20 zmag, 2 poraza, 60 osvojenih točk, gol diferenca 88 plusa, vsaka čast. Drugo mesto, Koval Loka. To sem za arhiv. Arhiv, ja. Prvo mesto pa zelo uspešno. Celo leto so se borili, lepo igrali. Ekipa Verbis Šentjur z 20 zmagami, enim remijom, enim porazom, osvojenimi 61 točkami in z gol diferenco 79 plus. Да. Анджо, да.